Egyptian cotton, it's out to be my lady on me. I'm wondering what you got for me. Egyptian cotton, it's out to be my lady on me. Nekdo se je namučil, oziroma nekdo je namučil mene. Totalno sem brez kondicije in svojih, kak bi rekla, telovadnih zmožnosti, sposobnosti, kakorkoli. Preden sem se preselila v London, sem imela več motivacije, pa več energije, pa več nasploh neke sposobnosti za telovadbo. Ker sem učila gimnastiko, male otroke sicer, ampak sem bila malo bolj športni tip, kot sem zdaj. Zdaj, ko sem prišla v London, se mi je vse to spustilo. Ampak sem se zdaj odločila, da bom delala na sebi. Ker so fitnessi trenutno zaprti, sem se odločila, da bo moja vadba potekala na balkonu. Ne bom rekla, da je vsakodnevna, zato ker se še spravljam in se še silim. Bi želela oziroma si nekako planiram, da bi bila vsaj 3-4x tedenska in to zjutraj. Dejansko zdaj sem hin, ampak se potem boljše počutim čez dan. Moj učitelj je Nino. Finta je, da nikoli nisem hodila v fitness, že ko sem bila v Sloveniji in nikoli nisem znala tistih pravih fitness počepov. Moji počepi so vedno bili pač tako kot smo se učili v osnovni šoli, pa še to smo vedno švingljali. Delam na mojih počepih in na vsem tem zravnanem videzu, ravnotežju in tako dalje. Sem pa zdaj začela uporabljati ta oporni pas. Kot prvo, zdelo se mi je cool, ker sem gledala po Instagramu in po YouTubeu polno teh fitneserk in ko gledamo, mi bi tudi. Tako da se mi je zdelo nekako boljše, pa več stvari imaš, recimo bolj si športno oblečen, neke podlage imaš, bolj športni duh je in s tem se mi je zdelo, da bom dobila še več motivacije, plus tega kune cute. Dobiš ga zraven v tej vrečkici in je res ekstremno kvaliteten, si ga pa lahko tudi prilagajaš, koliko tesnega želiš. Spet pogledala sem preko YouTube-a oziroma s Ninotovo pomočjo, katere vaje bi bile najbolj primerne. Sem se pa odločila tudi za njega, ok, iz enega razloga, ki je mogoče ne toliko pravilen, ampak Nino mi vedno pravi, da so moji počepi kvorgavi. Zdaj pa ne vem, kako to po slovensko reči, da so čudni. Nepravilni v glavnem. To, koliko sem pač gledala en video, ti je tudi rekla, da pripomorek boljši drži. Je pa težje. Ne delaš samo za svojo telesno težo, ampak je še tu neka dodatna moč oziroma upor. So pa zaradi tega tudi tvoje vaje bolj kvalitetne. Zdaj ne se zgledovati točno po mojih iz tega vloga. Definitivno pa najdeš ogromno punc in na Instagramu, ki delajo za temi trakovi in tudi na YouTubeu, tako da prečekiraj tam in si sestavi mogoče neke vaje. Mi daješ zdaj to neko motivacijo, da še telovadim, da še bolj telovadim. Ti bom pa postila še spodaj povezavo, kje se ga da dobiti. Sem pa čist meči z to urico, roza, valda. Vaje so za danes končane. Dobro se počutim, že zaradi tega, ker sem se spravila. In pa tudi fizično se mi zdi, da sem malo bolj razgibana in pa potem dan se mi zdi, da boljše poteka. Ne vem, če bo ta video tedenski, zaradi tega, ker vam imam oziroma bi rada kar neke stvari pokazala. Tako da bo po moje dnevni ali dvodnevni. Danes imava v planu z Ninotom skuhati kosilo, spečiti eno pecivo, plus pospraviti moram predale. Bomo začela še one pucle Harry Potter sestavljati. Zdaj smo, ko nisem snemala dva dni, tri, sestavili pucle. 1000 puclov v London, ogromno sem kazala tega na Instagramu, vam pokažem potem. Smo sestavili, zdaj pa nam nekaj manjka. Zdaj smo glih prišli na okus teh
puclal, imam še jaz ene doma, oziroma dvojne, ene se nam spravili. Glavnem, ne bom se zagruzila, tako da definitivno imam kar ogromno dela. Sem si pa danes vseeno vzela malenkost bolj frajta dan. Sicer je petek med tednom in bom danes pustila maile na strani, so to delo v glavnem na stran in bom danes pač naredila stvari tiste, ki še jih moram. Je pa to za ta cajt, moram iti pod tuš, pol se pa vidimo. Čau! In je čas za kosilo. Z Ninotom smo se odločila, da bomo danes delala nekaj čisto na easy. Naredila bomo kuskus z zelenjavo in pa eno tako pisano solato. Tako da mama radi zelenjavo, malo sugar snapa, korenčka, cvetače, paprike, to je za solato, kumarica, brokoli in pa luk. In pa še malo ohrota, zelena solata z naribanim korenčkom, z kumarico, z čičeriko, s fižolom. Yummy. In pa še z pisanim fižolom, belim fižolom. In Tatjaša, ki si kuha to kavo. To je, jaz sem mister greedy. Drugače pa pri najinem kuhanju je Kaja tukaj za okuse in za kuhanje. Nino pa je za spretno rezanje in za hitro rezanje in za... Za kaj si še? Tudi za solato. Vse. Aha, tudi za vse. Aha, no. Pa solato. Pa solato, ja. Zelenjavo bomo prepražila na maslu, jaz obožujem zelenjavo na maslu, skupaj z začimbami, ki jih dodam praktično k vsemu, sal, vegeta, origano, sladka paprika v prahu, poper in sladkor in potem pač dodajamo še po okusu, tako da ko se to prepraži, dodamo še drugo zelenjavo noter, naredimo solato in pa potem k prepraženi zelenjavi dodamo kuskus, da se še kuskus prepraži in potem malinko zalijemo z vodo, bom pa potem pokazala še končni rezultat. Tako pa zgleda najino popoldne. Jaz sem zdaj zmontirala en material, Nino je malo zalegnil in zdaj greva mi pa peči kroglice. Danes je taki bolj leni dan, zato ker je ful vroče in te sonce čist poleni. Sem pa zdaj odgovarjala še na vaše vprašanje z Instagrama. Hvala vsem tistim, ki ste mi jih napisali. Zdaj imam malo pauze, ker jih je res ogromno, tako da bom mogoče še odgovarjala na njih jutri, pa pojutrišnjem, ker tak in tak se mi shranijo in lahko na njih odgovarjam tudi druge dni. A ja, pa še dejansko grem posnet delček enega videa, ki ga bom dejansko začela snemati jutri. Ampak danes bom posnela že en delček, ne bom pa izdala točno kaj, oziroma bom. Bom. Reakcija oziroma ne vem niti kako imenovati, varianta reakcija na TikTok fakte oziroma ne, na TikTok recepte oziroma ne vem še kako bom poimenovala ta video, ampak na TikToku sem videla in zdaj bom to sprobala, če res drži. Evo. In danes grem izpolniti prvo nalogo oziroma preizkusiti, če to drži ali ne, ampak vam nič ne znam v tem vlogu. Posnela bom ga jutri in bo potem v naslednjem tednu na mojem kanalu. Vse pa dogaja v kuhni. Več pa ne povem. Evo, kroglice so narete. Nisem snimala celotnega postopka zaradi tega, ker sem hotela to narediti čim hitreje. Drugače je pa res čist hitro in čist enostavno. Naredila sva pa te čokoladne kroglice. Pol sva jih naredila z kokosom in pol brez. Je pa potrebno te kroglice zdaj dati čez noč v hladilnik, ker so iz hladilnika tiste malo bolj trde boljše. Drugače pa je čist enostaven recept, da sva jih naredila na veganski način, kar pomeni, da sva dajala veganske sestavine. Dala sva 360 g Albert keksov.
kosov, sva jih zdrobila, dala 200 gramov čokolade, lahko daš črno čokolado, lahko daš mlečno čokolado, kakršno pa že želiš. S tem, da sem dodala še 2 žlici kakava, mi uporabljamo tega od Maner, ja, od Maner, ki je veganski. Dodala sem še tak zvrhano žlico masla in pa sirovega namaza. Tako da, to je to, vse skupaj zmešaš, ne sme biti pretekoče, tako da paziš, kolikšna je količina. Je pa bilo malenkost pregosto, tako da sem dodala še šluk mleka sojenega, s tem, da sem dodala tudi sirov namaz in maslo vegansko, lahko pa narediš popolnoma normalno. Zdaj gre to v hladilnik, da bo še boljše, je pa to dejansko ena izmed mojih najboljših sladic, ker je mwah. Vi pa napišite od spodaj, če boste delali slučajno te kroglice, kako so vam uspele, kakšne ste naredili. Je možno dodajati recimo zraven še orehe ali kekso recimo ne tako na drobno zdrobiti. Nekateri dodajajo tudi lešnike, lahko dodaš, ne vem, rozine, ljubno lahko dodaš tudi kaj alkohola ali narediš bele kroglice, narediš rumove, ne, z alkoholom, kakorkoli. Mi smo naredili te čisto navadne. Me pa zanima, katere imaš ti najraje in če boš slučajno zdaj sledila moje receptu, oziroma ni moj recept, ampak če boš sledila tej ideji o sladici. Evo, to so naše sestavljeni pucli, sestavljali smo jih približno da 2-3 dni, jih je 1000 in je panorama Londona. Big Ben, tukaj je London Eye, Pavlova katedrala, Gherkin, vem, da je noter nekje palača, potem imaš tukaj vse moste, gledam, ta panorama, ja, je pune lušna in pa tukaj recimo rdeč avtobus, pa ta, gledam, ful lušna. Je bilo nekaj živčkov potrebnih, ampak jih je zdaj tudi potrebno razdres, ker bomo z Zinotom potem sestavljala Harryja. Gače pa smo sestavljali na panelu, to je dejansko za ogrevanje. Imeli smo ga zdaj za omaro, zato ker v tem stanovanju ga ne potrebujemo, imeli smo ga v prejšnji hiši. Tako da je to zdaj eno tako super stojalo za pucle zlagati, ker je tako veliko. Je bilo fajn in smo čisto obsedeni s temi pucli, so pa dejansko na izposoji, zaradi tega, ker nikjer ne dobimo, da bi si jih lahko kupili, ker so na Amazonu in vse pa so razprodani. Se nama bo zlomilo srce, ko bomo dajala not. Aha, tako lepo, ok. Ravno sem pri montaži tega videa pa sem gotovila, da sem zaključek, ker sva imela z Ninotom pogovor na balkonu in jaz samo govor oziroma monolog sem posnela v glavnem v timelapsu in ni zvoka in je vse zelo hitro. Tako da moram zaključiti tukaj. Upam, da ste uživali v tem videu. Sporočite mi, če so vam bolj všeč daljši vlogi, torej tedenski vlogi, ker je materiala recimo za 20 minut, pol urce, ampak je res pač več dni. Pa mogoče malenkost bolj podrobni, ali so vam bolj všeč enodnevni vlogi ali dvodnevni, v glavnem taki malo bolj krajši, ker pač ne pokažem vsake podrobnosti. Tako da to mi napišite v spodaj. Ful mi je zabavno delati te vloge, zame pa kar nekaj časa, no. To je to. Jaz tukaj zdaj zaključujem tisti video. Upam, da se imate fajn, da uživate in se vidimo naslednjič. Čau!